Pozdravljeni spet v pomurskem gaming prvenstvu. Z mano sta zmagovalca, to je Jaka. Jaka Peček. Jaka Peček. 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 Pa. In. Žan Topolinjak. Sars. Torej, zmagovalca iz ekipe Dragane. Dragane. In sedaj imamo par vprašanj za zmagovalca. Lahko nam pišete vprašanje tudi na Twitch chat in jih bomo probali dobiti do naša zmagovalca. Kaj menite v meču? Je šlo zelo easy? Je bilo težko? Pa tak, dokaj easy. Srednje. Recimo srednje. Kaj easy. Lahko bi bilo lažje. Recimo kaj easy. Lahko bi bilo lažje. Ja. V prvem mafi nismo videli nič skoraj rezistenca na njihovem CT sideu, da se dobili enih 11 rund, mislim da. Ja. Odigrali se zelo dobro, kaj mislite, da je bilo najboljše glede tistega hefa? V bistvu smo jih dokaj prebrali. Ja. Pač na kakvi način igrajo. Rotate smo prebrali hitro. Kakšen setup imajo na CT-ju. Drugače pa večinoma na spawne smo igrali. Pač. Aha, na spawne samo pa na pike. Ja. Aha. Pač kontakt. Probali team playati. Probali ste team playati. Probali. Probali. Videli smo tudi veliko arošev, ne? Na vašem to side. To smo ravno. Ja. Ki so bili... Videli, kao su na AI pač bolj... Bogi. Weak, ali tako bi rekel. Imeli su... To smo pač to iskoristili. Ja. Saj, pač odigrali se zelo pametno. Potem se izgubili drugi pistol. Ja. Ki je čel zelo, zelo slabo, saj mislim, da sem naredili 30 damage vse skup. Kaj misli, da je bilo narobe v pistol rundi drugi? Ja, nič pač. Jaz osebno nisem zadel. Točno to pač, zadeli so šote, mi pa ne. Ja. Zadeli so šote, vi. Insta headshot, bam, gotovo. Insta. Imeli ste, mislim, da samo enega na B-ju, ja. V pistol rundi, ja. Pa štirje na A-ju. Oni so pa rošali A in ste zgubili vse fajte. Žalost. Se zgodi. Se zgodi. RNG. RNG. Blamate RNG. Da. Ok, potem ste zaključili prvo mapo, mislim, da je bilo kar easy. Tiste, mislim... Ne vem, koliko je bilo, 16? 8? Mislim, da 8, ja. 16, nekaj takšne. Na koncu mislim, da je bilo 16, 8, mislim, da je Zars kar top fregal. Da. Oba gejma. Oba gejma je Zars top fregal. Če? Toga driga ti? Mislim, da je. Ne vem. Imamo vprašanje z Twitcha, od kje, kje izvira vaše ime tima? Ime tima. Za YouTube posnetka. Za YouTube posnetka enega ludega trenerja. Ludega trenerja. Dragale! Bi nam bolj vzorčno opisali ta posnetek. Vzorčno opisal posnetek. Gre za trenerja, ki je ob travi in spodbuja in postavlja svoje igralce na nogometnem igrišču. Kot, nekako kot IGL. Ja, recimo kot ja, IGL. Aha, s tem, kot, da ne igra. S tem, ja. Da ne igra. Ja, toksik. Toksik je ta trener, ja. Aha. Če koga zanima, naj napiše v YouTube Ludi Dragane. Trener. Ludi trener, evo. Ludi trener Dragane, mislim, da najde. Tako. Aha, torej to je vaše ime. Ja. Ok, potem prijemo na drugo mapo. Mislim, da začeli ste T-size, da se izgubili ste oba knife-a. Ja. Taktično. Taktično, ja. Oskar dela DDK-ja. Ker smo vedeli, da bodo šli CT-jat. Vedeli ste, da bodo šli CT-jat. Oskar je padel iz stola. Ja, taktično ste, torej ste zanalašči izgubili knife. Ja. Ja, zanalaš sem njega knife na prvo mapo. Aha, a taki ste vi. Ja. Ok, potem pistol runda je šla... Vaša... Na overpassu smo zmagali. Obe pistol runde ste dobili, ja, in potem 3-0, mislim, da je šlo, spet ste dobili 1-4, mislim, da ste dobili 8-0, ko smo dobili prvo rundo. Ja, 8-0, 8-1. 8-2 je to bilo, te smo dve runde izgubili, tebe smo jih resetali. Ja, te je bilo konec, ja. Kaj mislite, da je bilo najboljše na tistem sajdu, na te sajdu overpass? Ponovno tudi hitri puši. Hitri puši v B. V B smo 3-4 runde smo pušali, ker so pač ne so vtegnili priti na pozicije. Špilali so tudi normalne angle, noben niti eni ne igra nekšega off angle. Torej se predictable preveč. Ja, grafiti, toxic. Ja, dostakrat ste tudi boostali pa ste jih dobili na boostu. Ne vem, če smo jih dostakrat dobili na boostu. Ene par, kad ste jih na prot koncu. Enkrat so bili na boostu, pa se spomnim, da... Je slabši, ne, kdo je boljši. Tisti ne bi zmagal, pač. Tisto bi bilo verjetno večinoma samo aim battle, pač brez takvih blog variantov.
Spog varianta? Noben nima taktik na nuku, po mojem, da še noben ni špil nuka. Ali pa imamo, glej, ne vemo. Sicer je tako daleč mapa se ne toliko spremenila, ko ne bi mogla nekšega default setupa imeti na CT, samo večinoma bi, po mojem, pač zmagali bi, po mojem, vse eno. Šlo bi za to, kdo je slabši, ne, kdo je boljši. Tisti ne bi zmagal, pač. Tisto bi bilo verjetno, večinoma samo aim battle, pač brez taktik, spog varianta. Spog varianta? Ne. Noben nima taktik na nuku, po mojem, da še noben ni špil nuka. Ali pa imamo, glej, ne vemo. Sicer je tako daleč mapa se ne toliko spremenila, ko ne bi mogla nekšega default setupa imeti na CT, samo večinoma bi, po mojem, bilo tak aim battle. Aim battle, kot dost. Ja, varianta. Varianta, da. Ok, to so naši prvi zmagovalci pomurskega, prekmurskega, pomurskega prvenstva gamingu. Hrnica se novoga intervjuera pejiz mojata. To so naši zmagovalci Pejček in Zars. Vidimo se čez nekaj minut, oziroma kaj pa, čez... Kaj pa Twitch chat? Samo eno vprašanje. Samo eno vprašanje. Imamo še kako vprašanje Twitch chat. Ja, dajmo, prosim. Ja, Twitch chat, vprašanje zdaj, dobite vsak en skin od Niva. Ali pa gram. Ja. Naslednji game je, kdaj, producer? Pol treh. Naslednji game je pol treh, trenutno je pa ura 15 do enih, torej vidimo se pol treh. Sedaj bomo zavrteli ene paru glasov, ponovno vam bomo predstavili tudi game, ko prijemo v drugi game. Carry game. Carry game. Lahko prijete tudi v mig, kjer smo mi. In lahko gledate stream. Lahko pa gledate tudi prek TV ideje, ki se bo spet prevajalo ob 7 zvečer. Je pa zdaj, nehaj ga. Vprašanje, najljubša hrana za oba, Pejček. Kodi. Najljubša hrana je, lahko je, ajde, nekšna pizza je malo preveč zlajdra, ne vem. Lazanjo. Dajmo lazanjo. Burrito. Burrito kakšen? Mesni, full mesa. Full mesa in je to ja. Full fižola. Pa tudi fižola malo. Samo kuruza? Mesa. Tudi kuruza in zelje noter še. Zelje? Super kombinacija. Torej kot kebab. Podobno. Samo je še groj noter, ne? Jufka. Evo ti palačinka. Palačinka, jufka. Tortilja. Tortiljes. Ok, mi se bomo počasi poslovili, zavrteli bomo še par glasov, potem se vidimo v pol treh. Hvala, da ste nas kreli. Čau. Peček.